Spoštovani učenci 8. B razreda, danes se prvič srečamo v takšni obliki. Vemo zakaj. Situacija, ne samo v naši državi, pač pa vse posod po svetu, je zaprla dol naše šole. Ampak to ne pomeni, da pouk geografije ne bi mogel potekati, mogoče ne čisto normalno, ampak vsekakor lahko poteka naprej. Odločil sem se, da bom z vami na takšen način preko YouTube posnetkov, v katerih vam bom skušal stvari razložiti enako dobro, kot da bi skupaj sedeli v razredu. Ker bomo skušali si ustvariti okolje, domače okolje, čim bolj podobno, kot da bi skupaj sedeli v razredu, tudi pripravite vse stvari, kot da bi bili pri normalnem pouku geografije. To pomeni, odprite zvezek za geografijo, tam, kjer smo zadnji zaključili. Pripravite si učbenik za geografijo, predlagam, da ga odprete na strani 71 in odprite si atlas sveta na strani 138, kjer imamo Severno Ameriko. Zdaj, ker se pogovarjamo oziroma ker se učimo preko YouTube posnetka, ima to morda eno dobro pa eno slabo lastnost. Dobra lastnost je prav gotovo to, da če bom jaz v svoji razlagi prehiter, lahko vedno pritisnete pavzo, lahko tudi zavrtite nazaj, posnetek še enkrat poslušate in razberete iz tega, kaj je tisto glavno sporočilo, ki sem ga želel dati. Slaba stvar tega je, da me gotovo med samo razlago, kar ne morete vprašati, če kakšno stvar ne razumete, ampak če se v posnetku, kljub temu, da ga večkrat pogledate, ne skriva odgovor, če ga ne najdete, če ga ne razberete, potem je vedno lahko še vprašate, kar ne razumete. In sicer obstajata vsaj dva načina komunikacije z mano, lahko mi pošljete e-mail na moj e-mail naslov, ki je takšen. Lahko pa napišete tudi vprašanje kar pod komentarje od tega YouTube posnetka. Jaz bom te stvari prebral in potem morda vam odgovorim kar v komentarjih, morda vam pošljem e-mail, če bom pa precenil je takšna stvar, ki bi zanimala več učencev, pa morda odgovorim kar v naslednjem YouTube posnetku. Torej, če smo pripravljeni, potem pa kar začnimo s prvo našo učno uro preko YouTube posnetkov. Zadnjič smo se pri geografiji, ko smo zadnjič skupaj sedeli, smo se pogovarjali o temu, ali je Severna Amerika enakomerno poseljena ali ne in zakaj da oziroma zakaj ne. Se spomnite, da smo gledali, tale zemljevid nahaja se v učbeniku na strani 68. No, in že takrat smo ugotovili, ne, da Severna Amerika ni enakomerno poseljena, povedali smo pa tudi, zakaj so v tem območju tule, zakaj je v tem območju tule največja zgostitev prebivalstva. Smo rekli, to je bližina velikih jezer in pa staro površje kanadskega ščita in pa tule dol Apalačev, ki je omogočila nastanek prvih industrijskih območij v Severni Ameriki. Seveda nekoč je industrija zaposlovala ogromno ljudi, zaradi tega se je tudi tam ogromno ljudi naselilo. To bo izhodišče za naše prvo vprašanje, s katerim se bomo v današnji uri ukvarjali. In sicer še v 7. razredu smo spoznali prve 4 države na svetu po gospodarski razvitosti. Gotovo se spomnite, da na prvem mestu so Združene države Amerike, no kaj pa na 2., 3. in 4. Malo pobrskajte po spominu. Kitajska je na 2. mestu, potem na 3. mestu je Japonska, na 4. pa Nemčija. No in seveda se nam postavlja vprašanje,
Zakaj so ZDA gospodarsko najbolj razvita država sveta? Kako je to uspelo prav njim? To bo glavna vsebina današnje prve učne ure preko interneta. Zdaj, morda na tem mestu velja omeniti, da ne bo kakšnega nesporazuma. Šola je sicer zaprta, vendar pouk poteka na daljavo. Kaj to pomeni? Te vsebine, o katerih vam bom razlagal preko interneta, veljajo prav tako, kot če bi skupaj sedeli v razredu. To pomeni, vsi si želimo, da se stanje čim prej normalizira, da se čim prej spet vrnemo nazaj k normalnemu pouku. No in seveda, z normalnim poukom pridejo tudi vse tiste normalne vsakodnevne dejavnosti na začetku vsake učne ure, to pomeni preverjanje in ocenjevanje znanja. Torej, da ne bi bilo kakšnega nesporazuma, vsebine, ki vam jih razlagam takole preko interneta, so enakovredne, kot če bi vam jih razlagal v razredu. To pomeni, da bodo tudi, kaj mislite, enakovredno ocenjevane, ko bom preverjal in ocenjeval vaše znanje. Zato res dobro prisluhnite, ne tega vzeti za hec in začnimo. Torej, že ko smo pogledali gostoto poselitve, smo pravzaprav izdali dva razloga, dva naravno geografska razloga, zakaj so ZDA gospodarsko najbolj razvite države na svetu. Torej, predlagam, da si v zvezku kar zapiščete, date A, naravno geografski razlogi, po kasneje bomo pa pogledali še družbeno geografske razloge. Torej, če se vrnem nazaj, eno stran nazaj, k gostoti poselitve, sem rekel, na gostota poselitve izdaja prva dva naravno geografska razloga, zakaj so Združene države najbolj gospodarsko razvita država na svetu. Pogovarjali smo se že od 7. razreda naprej, da kjer je staro površje, tam je veliko rudnega bogastva. Rudno bogastvo je omogočilo nastanek tovarn, industrije. Industrija je zaposlila ogromno ljudi, ki so izdelali ogromno izdelkov, s katerimi so države ogromno zaslužile. Torej, tista država, ki je imela nekoč največ tovarn, tista država je največ zaslužila. Seveda pa je bil nekoč temeljni pogoj za nastanek industrije staro površje polno rudnega bogastva. No in že, ko smo spoznali glavna zemljepisna imena Severne Amerike, smo rekli, Kanadski ščit, tule gor, to je eno izmed najstarejših kopnih površij na zemlji. Če je najstarejše, potem je logično polno rudnega bogastva. Tule dol imamo Apalače, ki so tudi staro gorstvo. Če je staro gorstvo, potem je polno rudnega bogastva. Torej, osnovni temeljni pogoj za to, da so lahko naravno geografski razlog, temeljni naravno geografski dejavnik za to, da so Združene države Amerike lahko postale, pa po drugi strani tudi ostale gospodarsko najbolj razvite države sveta, je ta, da imajo v Kanadskem ščitu in pa v Apalačih ogromno rudnega bogastva. Če bom kadarkoli prehiter v razlagi, pritisnite pauzo, si zapišite in potem nadaljujte. Ni smiselno, da jaz zdaj tu v posnetku 5 minut čakam, da se vi zapišete, kajti ravno smisel posnetka je ta, da lahko pritisnete pauzo, kadarkoli želite. No, drugi naravno geografski razlog so pa tale velika jezera tu. Že od 7. razreda naprej smo se pogovarjali, da je najcenejši način prevoza surovin ali pa izdelkov z velikimi čezoceanskimi ladjami
In tale jezera, tole velika jezera, so skoraj podobna kot oceani, zelo ogromna, zelo globoka, hkrati pa so tudi med sabo povezana in tule po reki Svetega Lovrenca so povezane tudi s svetovnim morjem. To je pa drugi naravno-geografski razlog. Torej, kot vidite, so najgostejša območja poselitve nastala prav tule ob obali Atlantskega oceana in ob obalah velikih jezer, tule na sredini med Kanadskim ščitom in pa Apalači. Torej, izkoristili so prvi razlog, naravna bogastva, z drugim naravno-geografskim razlogom, torej možnostjo prevoza surovin in pa izdelkov po vodni poti, torej po jezerih do reke, po reki potem naprej v svetovno morje, v svet in pa seveda tudi obratno. Torej, drugi naravno-geografski razlog je, da po velikih jezerih lahko poceni prepeljejo v svet ali iz sveta surovine in izdelke globoko, v bistvu v notranjost severnoameriške celine in si s tem zelo pocenijo prevoz, kar pa seveda na koncu tudi vpliva na končno ceno izdelkov, ki jih prodajajo oziroma na njihov zaslužek. Manj, ko imajo stroškov s tem, da dobijo surovine, oziroma manj, ko imajo stroškov s tem, da izdelke pošljejo v svet, na koncu več lahko zaslužijo. Dobro, to sta bila dva glavna naravno-geografska razloga. Vedno bi lahko še kaj dodali, ampak ostanimo pri teh dveh. To smo si dali pod A, naravno-geografski razlogi. Sedaj pa si napišite B, družbeno-geografski razlogi. Vemo že iz preteklosti, da tudi če ima neka država zelo veliko naravnega bogastva, to smo spoznali predvsem v Afriki, to še ne pomeni, da bo tudi gospodarsko razvita ali pa bogata. Morajo biti tudi ustrezne družbeno-geografske razmere in pri tem smo recimo v 7. razredu pri Zahodni Evropi videli, da ima tudi preteklost, da ima tudi zgodovina velik vpliv, še vedno velik vpliv na sedanjost. No, in kaj bi bil prvi družbeno-geografski razlog povezan z zgodovino Združenih držav Amerike, ki je omogočil, da so gospodarsko najbolj razvita država sveta? Glejte, kadarkoli pride do nekih, zelo aktualno, izrednih razmer. Ravno zdaj smo v nekih izrednih razmerah. Takrat pride do gospodarske krize, takrat pride do poslabšanja razmer, do zaostanka v gospodarskem razvoju. Najhujša kriza, ki najbolj vpliva na zaostanek ali pa celo na nazadovanje neke države pri gospodarskem razvoju, so vojne. Vsi ste že slišali, da sta bila prva in druga svetovna vojna, da sta divjali po vsem svetu, predvsem po Evropi. Evropa je bila v teh dveh vojnah, še posebej v drugi svetovni vojni, res razsuta ob koncu druge svetovne vojne. In seveda vse ali pa večino tega, kar so ljudje do takrat ustvarili, se je sesulo v prah in pepel, treba je bilo ponovno skoraj da ne iz temeljev na novo zgraditi države, tovarne, mesta, ceste in tako naprej. In seveda to je zelo veliko stalo, vzelo zelo veliko časa, zelo veliko truda.
In v tem času se države niso kaj preveč razvijale. Združene države Amerike pa so bile v času prve in druge svetovne vojne ena izjema. Večina v prvi svetovni vojni sploh ni bilo nobenih bojev na njihovem ozemlju, v drugi svetovni vojni pa malo, kar pomeni, da so Združene države v drugi svetovni vojni na svojem lastnem ozemlju pretrpele zelo malo škode. To pomeni, ko je bilo vojne konec in ni bilo potrebno začeti znova. Pravzaprav, če se ozremo še nekoliko dlje nazaj v zgodovino, je zadnja vojna, ki se je bila na tleh ozemlja Združenih držav Amerike, bila njihova državljanska vojna. O tem se boste več učili letos pri zgodovini. Ameriška državljanska vojna se je zaključila leta 1865. Takrat je sicer pustila hudo razdejanje po večini Združenih držav Amerike, podobno kot pusti vsaka vojna hudo razdejanje. Ampak kaj to pomeni? Zadnjič, ko so bile Združene države razsute in na kolenih, je bilo pred 150 leti. Torej, zadnjih 150 let že ni bilo na njihovem ozemlju praktično nobene vojne, ki bi državo uničili. Torej, so se lahko 150 let bolj ali manj neovirano, brez nekih hudih zastojev, razvijali naprej, in tudi ko sta divjali prva in pa druga svetovna vojna, je njihovo gospodarstvo delovalo normalno, pravzaprav brez njihove pomoči, ne prva ne druga svetovna vojna ne bi mogli zaključiti na takšen način, kot sta se. In seveda, ker so tovarne v tem obdobju, tudi v obdobju vseh vojn, delovale naprej, izdelovali izdelke, prodajale izdelke, je logično, kam se je stekal denar, v Združene države Amerike. Torej, po vseh teh vojnah so Združene države tako zelo prehitele svet, da jih je pravzaprav še do danes nemogoče ujeti. Torej, prvi družbeno-geografski razlog, če ponovimo, zadnjih 150 let na njihovem ozemlju ni bilo nobene vojne, ki bi uničila državo, tudi ko sta divjali prva in druga svetovna vojna, so se oni lahko normalno razvijali naprej. Zapišite si, pritisnite pavzo in potem poslušajte razlago naprej. Zazrimo se v učbenik na stran 71. Tam imamo zgoraj en zemljevid. No, vedno, kadar gledamo zemljevid, moramo pogledati najprej, kaj nam ob zemljevidu v nekem poševnem tisku piše. Prikazuje nam torej ta zemljevid stara in pa nova industrijska območja v ZDA. No, in poglejte v legendo, s kakšno baro so označena stara industrijska območja, s tisto svetlo oranžno, in vidite, da so stara industrijska območja, če se vrnemo nazaj na zemljevid o gostoti poselitve, da se dejansko prekrivajo z območji največje gostote poselitve. Torej, morate razumeti, da tukaj so ta prva industrijska območja nastala. Tu so bili najboljši pogoji v takratnih časih in tu se vidi še danes izredno velika gostota poselitve. No, to pa še ni vse. Gremo k naslednjemu družbeno-geografskemu razlogu. Že veliko krat smo se pri geografiji pogovarjali o gospodarskem sistemu kapitalizmu. Tudi pri zgodovini boste letos spoznali, kako je prišlo do nastanka, do razvoja tega gospodarskega sistema. Vsak gospodarski sistem, vsak pojav, pravzaprav geografski ali zgodovinski, ima svoje dobre in pa
slabe lastnosti. Zdaj, v Združenih državah Amerike, to je dobra, pa hkrati slaba lastnost, so idejo kapitalizma razvili do skrajnosti. Kaj zdaj to pomeni? Kje je tu dobro in kje je tu slabo? Združene države, torej miselnost državljanov Združenih držav Amerike je takšna, da oni pravijo, da so dežela, država svobodnih in pa uspešnih. In kaj je za njih uspeh? Edino merilo sreče. Uspeh je za njih edino merilo sreče. V glavnem gospodarski uspeh, v glavnem ekonomski uspeh. Vsi Američani ali pa večina Američanov zasleduje uspeh. Zdaj, kaj pa, a so lahko vsi uspešni? Ne, niso. Nikoli niso. To je seveda slaba lastnost kapitalizma, da se ne posveča oziroma da ne razume, da ne morejo biti čisto vsi uspešni. Ampak v ZDA so to kar zanemarili, na tiste, ki niso uspešni, pač takšni propadejo in to v glavnem nikogar v ZDA ne briga. Nihče ti v ZDA ne pomaga, če propadeš. Kakšen način razmišljanja imamo pa v Evropi oziroma po večini ostalih držav po svetu? Da razumemo, da ne morejo biti vsi uspešni in takšnim neuspešnim ljudem pomagamo. O tem smo se učili v 7. razredu, temu se reče socialna država, da torej pomagamo tistim, ki so neuspešni, nesrečni, ubogi, bolni, ostareli. V Združenih državah Amerike socialne države ni. Torej, edino merilo sreče jim je uspeh, to pomeni, da se je kapitalizem razvil do skrajnosti. In kaj to pomeni za nekega običajnega, povprečnega državljana Združenih držav Amerike? To pomeni, da si v nobenem trenutku ne sme privoščiti lenuharjenja, ampak morajo ves čas, vse povsod, na vseh področjih svojega življenja in delovanja stremeti temu, da bi bili najboljši. Vsi se trudijo biti pri tem, kar počnejo, najboljši, da bi bili vsaj nekoliko uspešni, da ja ne bi propadli, zaradi tega, ker se zavedajo tega, da če propadeš, če boš lenuharil, boš neuspešen in potem boš sam svoj problem. Nihče ti ne bo pomagal. Posledica te ideje, te miselnosti kapitalizma, ki je razvita do skrajnosti, je naslednja. Če se morajo vsi ves čas tako zelo truditi, da so delovni, da so uspešni, ker je vse ves čas tako zelo strah tega, da bi bili neuspešni, da bi propadli, potem se to zelo, zelo pozna na učinkovitosti njihovega dela. Naslednji podatek je zelo zgovoren. Spomnimo se, koliko ljudi živi v Združenih državah Amerike. Smo rekli, vse se vrti okoli številke 3. 330 milijonov. Če nekoliko poenostavimo, teh 330 milijonov predstavlja približno 5% ljudi celega sveta. No in teh 5% ljudi, ki živi v Združenih državah Amerike, ustvari, proizvede kar 20% vsega tega, kar naš svet ustvari. Torej 5% ljudi ustvari 20% vsega, kar ustvari svet. To je posledica te njihove miselnosti, te ideje kapitalizma razvite do skrajnosti. To je takšen podatek, da ga
verjetno nobena druga država ne bo nikoli dohitela, kaj šele prehitela. To je torej drugi družbeno-geografski razlog, ideja kapitalizma razvita do skrajnosti, 5% ljudi, ki ustvari 20% vsega tega, kar ustvari svet. Naslednji družbeno-geografski razlog je povezan s tem, koga, kakšne priseljence so oni pripravljeni sprejeti v svojo državo. Torej, v glavnem se lahko nekdo priseli v ZDA, samo če sodi v skupino najbolj sposobnih, najbolj izobraženih, najbolj delovnih, torej najboljše v skupino najboljšega, kar ta svet lahko ponudi. Ne sprejemajo nekih lenih, neizobraženih, nesposobnih ljudi, mislijo si, takšnih imamo pravzaprav že sami dovolj, takšnih ne potrebujemo. Torej, kdor bi se želel kjerkrat preseliti v ZDA, se mora zavedati, da ga bodo sprejeli samo, če sodi v skupino najbolj sposobnih, najbolj izobraženih, najbolj delovnih. Kako pa to vpliva na njihovo gospodarstvo? Poglejte, če se najbolj sposobni priselijo k njim, tam dajo z ZDA dajo največ od sebe. To pomeni, razvijajo gospodarstvo Združenih držav Amerike, ne pa morda države, v kateri so prej živeli. Na takšen način vse države po svetu, vse druge države po svetu slabijo, izgubljajo svoje najbolj sposobne, tisti njihovi najbolj sposobni, seveda, ki jih premami način življenja v ZDA, pa dajo največ od sebe, najboljše od sebe prav za gospodarski razvoj Združenih držav Amerike. To je sicer ne pomeni, da so ravno vsi najbolj sposobni ljudje pobegnili v ZDA, sploh ko se bomo naslednjo uro pogovarjali o ameriškem načinu življenja, boste videli, da marsikoga takšen način življenja odvrne, pa vendarle, kar precej zelo sposobnih, najbolj sposobnih ljudi na tem svetu se je priselilo v ZDA in zdaj razvija ameriško gospodarstvo, ne pa gospodarstvo svoje domače države. No, naslednji družbeno-gospodarski razlog je pa nova vrsta, nova sodobna vrsta industrije. O tem smo se že pogovarjali tudi v 7. razredu, če se spomnite. Prva industrija, ta stara industrija, ki je tudi zelo onesnaževala okolje, ta, ki se je razvila na obalah velikih jezer, tovrstna industrija se je vse posod po svetu iz gospodarsko najbolj razvitih držav umaknila v najbolj revne, gospodarsko najbolj nerazvite oziroma še razvijajoče se države. Dva glavna razloga sta za to. Prvič, v gospodarsko najbolj razvitih državah so ljudje začenjali zahtevati, da želijo živeti v čistem okolju. Prva industrija je zelo onesnaževala okolje. Seveda zato obstaja rešitev v obliki čistilnih naprav, vendar pa to ostane in ena izmed slabih lastnosti kapitalizma je ta, da ves čas gleda samo na to, kako bo ustvaril čim večji dobiček, za okolje ga pa ne briga, razen kadar družba to zahteva. In potem lastniki tovarn precenijo, kaj jih stane manj, da zgradijo čistilne naprave in še vedno prodajajo izdelke, ker ljudje verjamejo, da prispevajo k čistejšemu okolju ali pa, da enostavno prestavijo tovarno nekam, kjer ljudje ne bodo videli, kako njihove tovarne še vedno onesnažujejo okolje in to se žal dogaja.
tovarne se selijo tja, kjer ni dovolj delovnih mest, kjer so pripravljeni sprejeti tovarne samo zato, da bi službe imeli in na okolje še ne gledajo tako zelo. Hkrati pa, poglejte, če je veliko ljudi in premalo dela, in to je druga slaba lastnost kapitalizma, so ljudje pripravljeni delati skoraj da ne za kakršnokoli ceno, to pomeni za zelo malo denarja. In tudi to je en izmed razlogov, zakaj se je stara industrija odselila v manj razvite države, kajti tam je delovna sila, oziroma z drugimi besedami plače, ki jih morajo plačati delavcem, tam so mnogo nižje. To pa pomeni, da lastniki tovarn svoje izdelke proizvajajo ceneje, ker delavcem plačajo manj, seveda pa svojih izdelkov ne prodajajo ceneje, pač pa enako drago, in razlika med njihovimi stroški in med tisto ceno, za katero izdelke prodajo, temu se reče dobiček oziroma zaslužek. Na takšen način imajo zelo velike dobičke. No, in številni lastniki tovarn, starih tovarn, so svoje tovarne preselili v nerazviti svet in tam služijo zelo veliko denarja. Kakšne vrste industrija pa je ostala v gospodarsko najbolj razvitih državah? In smo se že v 7. razredu pogovarjali, pobrskajte po spominu, pri Zahodni Evropi, ko smo se pogovarjali o tem, zakaj so države Zahodne Evrope gospodarsko najbolj razvite države na tem svetu. Rekli smo, da zaradi tega, ker so obdržali nove moderne smeri industrije. To je takšna industrija, ki je mnogo čistejša, ki mnogo manj onesnažuje okolje, hkrati pa dela izdelke, ki so zelo dragi. To pomeni, da z njimi pravzaprav zaslužijo še več, kot če bi delali neke, kot če bi izdelovali izdelke, ki sodijo v stare industrijske panoge. No, in če pogledamo na stran 71, vidimo, da so tisti temno oranžni kvadratki, da so to pa nova industrijska območja, ki so nastala po različnih delih Združenih držav Amerike. In tam so se pa razvile nove industrijske panoge, te moderne panoge. No, pobrskajte po spominu, kakšne industrijske panoge smo v 7. razredu omenili. Mimogrede, sedaj, ko ravno sedaj sem posnel tudi to temo za 7. razred, če ste te stvari pozabili, si lahko pogledate tudi posnetek učne ure v Zahodni Evropi, ravno o tem sem učencem 7. razreda razlagal. No, te panoge so avtomobilska, letalska, elektrotehnična, in pa industrija visoke tehnologije. Kaj pa je industrija visoke tehnologije? To je vse tisto, kar je povezano z računalniki, in z vsemi napravami, ki danes vključujejo računalnike, miniaturne računalnike. To pomeni, kaj je danes mobilni telefon, nič drugega kot en zelo majhen računalnik. Računalnike najdemo že skoraj v vseh elektrotehničnih napravah, takih malo boljših, ki pa seveda tudi nekaj več stanejo. Pa smo spet pri zaslužku. Torej, Združene države Amerike so na svojem ozemlju predvsem obdržale takšno industrijo, ki jim prinaša veliko denarja. Avtomobili so lahko različno dragi, prinesejo različno velik zaslužek. Letala, so draga, prinašajo veliko zaslužka. Sodobni elektrotehnični izdelki, boljši, ker so, dražji so, več zaslužka. No, najpomembnejša, tista industrija, ki pa prinaša dejansko največ dobička, to pa je industrija visoke tehnologije. In na ozemlju Združenih držav Amerike je prišlo do nečesa res
nenavadnega ali pa razumljivega. Namreč prele je že tehnologija malo ponagajala, spoznali bomo Silicijevo dolino. Silicijeva dolina, odprite atlas na strani 138, najdite San Francisco in od San Francisca dol proti Los Angelesu poteka, kaj že, kako se reče temu zemljepisnemu imenu, Kalifornijsko podolje. No, in Silicijeva dolina se imenuje predel tamle blizu San Francisca, eno uro vožnje od San Francisca dol proti jugu. Vidite mesto San Jose, San Jose se ne piše. To mesto naj bi bilo neko neformalno središče Silicijeve doline. Pa si poglejmo še en zemljevid Silicijeve doline. Torej, San Francisco, tule je San Jose in tule je temule območju se reče, opala, moram malo zmanjšati, tako sedaj se bolje vidi. Torej, San Francisco, eno uro vožnje dol proti jugu, po Kalifornijskem podolju, to je San Jose in tale predel tule se imenuje Silicijeva dolina ali Silicon Valley. Nahaja se v zvezni državi Kaliforniji. Kaj se tu dogaja? Zakaj je tu takšna posebnost? Poglejte, vse tele rdeče pikice, ki so označene na tem zemljevidu, vse to so sedeži, vse tu so razvojni prostori večine najboljše industrije visoke tehnologije na svetu. To pomeni večine najboljših podjetij, ki se ukvarjajo z razvojem industrije visoke tehnologije na svetu. Kar nekaj teh podjetij sem prepričan, da boste prepoznali, če vam odprem tale zemljevid. Torej, prepoznate njihove logotipe. No, kaj je tole? Tole je Tesla, tole je Facebook, tole je sedež Googla, prostori NASA, HP, proizvaja računalnike, Yahoo, Apple, Intel, kaj dela Intel, pa njegov tekmec, AMD, dela procesorje, to so srce vsakega računalnika, vsake moderne naprave, Nvidia, proizvaja grafične kartice, eBay, PayPal, lejte, ni da ni, vse to je tule se zbralo v Silicijevi dolini. Tole, lejte, tole je manj kot, koliko je to veliko območje, to od enega do drugega konca je manj kot pol ure vožnje z avtom, torej na nekem res ozkem območju so se zgostila najboljša podjetja tega sveta z področja visoke tehnologije. Ta podjetja so ustvarila cel kup izdelkov, stvari, ki jih danes v svet uporablja, brez katerih se ne znamo predstavljati današnjega načina življenja, brez katerih pravzaprav tudi tele učne ure geografije ne bi mogli imeti. Na tem ozemlju so bili iznajdeni prvi računalniki, prvi osebni računalniki, tu so iznašali internet, tu so iznašali mobilne telefone, prenosne mobilne telefone, tablice, tu so iznašali aplikacije, ki danes tečejo na mobilnih telefonih. Miško, računalniško miško so iznašali tudi tu. Skratka, vse te sodobne naprave, ki nam pomagajo pri sodobnem načinu življenja, vse to je bilo iznajdeno prav tu. In poglejte, če je toliko ljudi, najboljših strokovnjakov na svetu tu skupaj, se seveda srečujejo v vsakdanjem življenju, hote ali pa ne hote, sedijo za sosednjimi mizami, morda v restauraciji, se o čem pogovarjajo in ne za nalaž, ampak čisto slučajno, kaj ujamejo na ušesa, kaj se razvijalci pri sosednji mizi
pogovarjajo in seveda vse čas se trudijo tekmovati, vse čas trudijo biti čim boljši, najboljši in vidimo, da so res izjemno uspešni. Zakaj pa je to ratalo prav tu v Silicijevi dolini in ne kje drugje po svetu? Prvič, okolje tu oziroma podnebje, smo že spoznali, je sredozemsko. Sredozemsko podnebje je izredno prijetno za delovanje, za življenje človeka. V glavnem celo leto je bolj ali manj toplo poletje, kadar je pretoplo, imajo klima naprave, zebe jih pa skoraj nikoli ne. Hkrati so poskrbeli za to, da je to okolje izredno lepo, izredno čisto. Vsa ta podjetja skušajo privabiti k sebi zelo dobrimi plačami in pa seveda z enkratnimi pogoji za delo, z vrhunskimi pogoji za delo, skušajo privlačiti k sebi, o tem smo se danes že pogovarjali, najboljše strokovnjake, najbolj pametne, najbolj izobražene, najbolj delovne ljudi z celega sveta in seveda, ker so vsi pogoji dela tam tako zelo vrhunski in tudi v glavnem uspe zbrati najboljše ljudi na svetu, ki seveda potem razvijajo nove izdelke, nove ideje za njih, ne pa za kakšno drugo podjetje, ki je drugje na svetu. Torej, to bi bil naslednji družbeno-geografski razlog. Ogromno bogatstva od industrije jim prinaša industrija visoke tehnologije, seveda marsikje po ZDA, vendar prav tu v Silicijevi dolini se je pa zbralo nekaj najboljših podjetij visoke industrije na svetu. No in gremo še k zadnjemu družbeno-geografskemu razlogu. To pa je zaposlitvena sestava ameriškega prebivalstva. Morda v tej razlagi, ki sem jo sedaj dal, ste dobili občutek, da zelo veliko ljudi v ZDA, da je zelo veliko ljudi v ZDA zaposlenih v industriji. Ne, pomislimo, kaj smo se že v 7. razredu učili. Danes v gospodarsko najbolj razvitih državah na svetu je malo ljudi zaposlenih v industriji. In to je seveda značilno tudi za ameriško družbo. V zahodni Evropi smo še rekli, da je nekih 25% ljudi morda zaposlenih v takšni ali drugačni industriji. Poglejte, v Združenih državah Amerike je ta številka še mnogo nižja. V industriji, v Združenih državah Amerike je dejansko zaposlenih samo še 10% Američanov. Torej, teh 10% Američanov ustvarja ali pa razvija ideje za najboljše izdelke visoke tehnologije na svetu. Kaj pa ostali? Naslednja tema bo kmetijstvo, bomo povedali, tam zelo malo živi. Večina, res velika večina, to pomeni 75% Američanov živi od storitvenih dejavnosti, tako kot to velja za vse gospodarsko najbolj razvite države na svetu, da je večina ljudi zaposlenih v storitvenih dejavnosti. No in kako se že reče takšni družbi, kjer je večina zaposlena v storitvenih dejavnosti? Imamo predindustrijsko družbo, imamo industrijsko družbo, to je v tistem obdobju, ko je večina zaposlena v industriji in pa v tistem obdobju, ko večina ljudi dobi zaposlitev v storitvenih dejavnostih, takšni družbi pa se reče poindustrijska oziroma postindustrijska družba. Tudi o tem smo se že v 7. razredu pogovarjali. No in poglejmo še, kje so središča postindustrijske družbe oziroma kje so središča storitvenih dejavnosti v ZDA. To so v tako imenovanih
downtownih. Kaj pa je downtown? Prepričan sem, da ste videli že ogromno ameriških filmov in tam seveda v središčih mest prevladujejo nebotičniki, ogromni stekleni nebotičniki najbolj nenavadnih oblik. Temu delu mesta, temu delu ameriškega mesta, kjer so nebotičniki, temu se reče downtown. In kaj se dogaja v teh nebotičnikih? No, kar poglejmo si primer downtownov, obrnimo v učbeniku na stran 73, imamo primer enega downtowna na fotografiji desno spodaj, to je Manhattan, to je downtown, to je poslovno središče mesta New York. No in vseh teh nebotičnikih, če ste pozorni, v ospredju so nebotičniki, v ozadju so pa mnogo nižje stavbe. No in v teh nižjih stavbah, teh recimo blokih ali pa morda stolpnicah, tam ljudje živijo v nebotičnikih, v downtownih, pa ljudje delajo. Tam so zaposleni v teh storitvenih dejavnostih. Tu so večinoma pisarne. Kako se to dela? Tam so večinoma pisarne, v katerih se dogaja središče teh storitvenih dejavnosti. Še en primer imamo na strani 69. Imate zgornjo levo fotografijo, kjer vam tudi piše, da so ameriški nebotičniki namenjeni poslovnim prostorom. In tudi na tej fotografiji se zelo lepo vidi, kje so nebotičniki, tam je downtown, tam je poslovno središče Dallasa v Teksasu. Okolj, kjer so manjše stavbe, tam pa ljudje živijo. No, še nekaj primerov downtownov vam bom pokazal. Tole je fotografija Los Angelesa, dobro si jo oglejte, kje štrlijo v nebo najvišji nebotičniki, tule zadaj. Torej zelo jasno je vidno, kje je downtown Los Angelesa, tu je torej središče storitvenih dejavnosti. Tu Američani delajo, v teh manjših stavbah v okolici pa živijo. Še en primer. Še en lep primer downtowna vam pokažem. Tole je downtown San Francisca. Morda še bolj očitno, v teh nizkih stavbah ljudje živijo, tule zadaj, tole pa je downtown poslovno središče ameriškega mesta, središče storitvenih dejavnosti. No, s tem smo odgovorili na vprašanje, zakaj so Združene države Amerike gospodarsko najbolj razvite države na svetu. Torej, če ponovim še zadnjega, ker večina ljudi, 75% ljudi je zaposlenih oziroma živi od storitvenih dejavnosti. Za storitvene dejavnosti smo pa rekli, da pravzaprav prinašajo tudi zelo veliko denarja, zelo veliko zaslužka, več kot neke stare industrijske panoge, enako ali pa morda včasih več, včasih manj kot industrija visoke tehnologije. Skratka, vidimo, da tudi večina ostalih ljudi v Združenih državah Amerike dela v takšnih, opravlja takšno vrsto zaposlitev, ki prinaša njim in pa seveda lastnikom njihovih podjetij ogromno denarja, s tem pa se celotne Združene države Amerike gospodarsko zelo razvijajo. Tako, s tem bomo zaključili današnjo uro, prvo uro preko video posnetkov. Upam, da sem bil dovolj jasen, dovolj razumljiv. Še enkrat ponavljam, če česarkoli niste razumeli, zavrtite posnetek nazaj, še enkrat poslušajte, izluščite bistvo moje razlage, v kolikor bi še vedno ostalo kaj nejasno, pa komentirajte ali
pišite, pa bomo to še dodatno razložili. Do takrat se veste, kaj počnemo. Smo doma, s tem skrbimo za zdravje samega sebe, predvsem pa zdravje drugih, tistih, ki so najbolj ogroženi. Kratek čas oziroma čas, ki imamo na voljo, si pa skrajšamo na takšen način, da se trudimo ustvariti toliko normalno življenje in seveda sledimo, saj nekoliko tudi sledimo pouku, delamo za šolo. Ostanite zdravi, ostanite srečni, pa nasvidenje do naslednjič.